Kako poteka pouk, odkar so se sedaj tretješolčki vrnili v šolo in pa seveda devetošolci ta teden? Od 18.5. naprej imamo v šoli prvi, drugi in tretji razred, tako na matični šoli tukaj v Lipnici kot na podružnični šoli na Vsišah. Veseli smo, da so se vrnili skorajda vsi, da je samo en učenec ostal doma v Lipnici zaradi zdravstvenih omejitev. Takoj do vsega začetka smo upoštevali priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje, razdelili smo učence v manjše skupine, vsaka skupina ima svojo matično učilnico, tako da se skupine ne mešajo. Ves čas pazimo na higieno rok, kašlja, na srečo najmlajši ne nosijo mask, učitelji jih pa morajo, pa je tudi to kar zahtevna naloga, ampak tako pač mora biti. Od 25.5. naprej imamo pa v šoli tudi devetošolce, tudi ti so se vsi vrnili v šolo. Razdelili smo jih v dve skupini, v vsaki je 13 učencev in sedaj ravno tako pri njih delo poteka samo v matični učilnici, ni druženja po šolskih hodnikih, oni pa morajo imeti masko, ko se pripeljejo v šolo, pa ko so na hodniku, v razredu pa ne. Tako da zdaj delo je steklo, čeprav je malo učencev v šoli, imamo v bistvu zasedene skoraj vse prostore, pa obremenjene vse učitelje, nekatere še bolj, kot bi bili sicer, ker istočasno pa poteka še učenje na daljavo za učence od 4. do 8. razreda. In kako so pri vas učitelji in sami učenci sprejeli šolo na daljavo? To je bila posebna zgodba. Čez noč praktično smo se morali zorganizirati, postaviti pravila, sistem. O tem, kako smo uspešno zastavili svoje delo, smo ugotavljali tudi s pomočjo ankete za starše in velika večina staršev je zadovoljna z našim načinom dela. Mi gradiva pošiljamo, učna gradiva enkrat tedensko, razrednik za to poskrbi, zato da ima učenec in starši, da imajo skupaj na enem mestu vsa gradiva. Predvsem za najmlajše je bilo to zelo, zelo pomembno, da so starši lažje skoordinirali svoje poklicne obveznosti, družinsko življenje in šolsko delo. Je pa težko. Zdaj to teče že 9. teden za nekatere učence in starše in zdaj smo že vsi utrujeni. Mesec maj je še poseben, zato ker je treba dobiti še zadnje ocene. Pazili smo, da teh učne snovi ni bilo preveč, da se je veliko utrjevalo in ponavljalo in da so imeli razredniki skrben stik s starši in učenci, da so spremljali njihove počutje, njihove stiske, ker raznih stisk v tem času je bilo veliko. So imeli vsi vaši učenci računalnike ali je šola morala priskočiti tudi na pomoč? Ja, nekaterim smo pomagali in sicer s pomočjo Zavoda za šolstvo in ministrstvom, tako je stekla akcija in smo na ta način pomagali nekaterim staršem. Dvema družinama je pa pomagala tudi Zveza prijateljev mladine Slovenije, tem večjim družinam, kjer je več otrok in potrebujejo več računalnikov. No, ste pa veseli, da tudi pri vas poteka energetska sanacija in da imate novo fasado tudi na vaši šoli in seveda tudi okrog imate gradbišče. Dolgo časa smo čakali na energetsko sanacijo. Že celo šolsko leto potekajo dela. Moram reči, da ta čas koronavirusa je bil pa dober za to, da so dela lahko potekale še s hitrejšim tempom, brez večjih omejitev, ker otrok ni bilo v šoli. Zdaj imamo že novo fasado, nove žaluzije, novo streho, čudovito novo telovadnico, nova svetila, nov način ogrevanja se počasi uveljavlja in upamo, da bo vse tako, kot je treba, da bomo lahko vsi uživali v teh novih, boljših pogojih za delo. Ali menite, da bo potrebno šolsko leto podaljšati? Ali to je seveda stvar Ministrstva za šolstvo in šport, same ministrice? Jaz mislim, da ne. Ne. Če kdaj, zdaj še bolj potrebujejo otroci, njihovi starši in vsi mi počitnice, da zadihamo, vse evalviramo, ugotovimo, ali smo vse realizirali, kar smo načrtovali, tisto, kar nam ni uspelo zaradi objektivnih okoliščin izpeljati, bomo pač prenesli na novo šolsko leto. Hvala in srečno do konca šolskega leta. Hvala lepa. Glede na to, da otroci prihajajo iz vasi, imate verjetno urejeno tudi prevozništvo. Kako?
Ja, seveda, pri nas se večina učencev v bistvu vozi s šolskimi prevozi, tako je bilo tudi potrebno zdaj urediti pač vse prevoze z vseh smeri, iz Podnarta, Krope, Kamne Gorice, iz Posavca. Tukaj pač nam pomaga Riva Radovljica, zelo dobro sodelujemo, tako da v bistvu kakšnih večjih problemov ni bilo. Je pa bila pa posebnost ta, da pač učenci morajo na avtobusu in pa v kombijih pač nositi obvezno masko. To je taka posebnost, ostale stvari v bistvu so pa pač potekale tako kot pred to epidemijo. Koliko otrok se pravzaprav vozi z avtobusnimi prevozi? Lahko rečemo v procentih kar okrog 90% učencev v bistvu jih vozimo, no. Zaradi nevarnih poti, sploh iz Podnarta, Krope, tako da pač tukaj občina pač pokriva te prevoze, tako da je pač prihod v šolo čim bolj varen. So se navadili na red, ki sedaj mora biti umivanje rok, nošenje mask? Ja, lahko povem tudi že po enem, dveh dneh tukaj pred šolo pač učenci jih sprejemamo, morajo pač držati to razdaljo, imamo označene stožci, tako da prva triada res so nas pozitivno presenetili, upoštevajo navodila, ni potrebno prevečkrat opozarjati, tako da nam res delo zelo dobro poteka.